ja, ptičke. Ptičke. Kukabara. Kuku. To je zgodba o izseljenstvu. Je zgodba o Slovenki, ki je iz vasice pod Krnom na Primorskem odšla v svet za boljšim kruhom. Kljub bolezni, ta jo je zaznamovala v otroštvu, se ni ustrašila izziva, ko se je odpravila na dolgo pot v neznano. Je pripoved o ženski z izjemno voljo do življenja, do raziskovanja narave, do iskanja globine duše zapostavljenih in preganjanih ljudi. Aboriginov v Avstraliji. Tam daleč spodaj pod Južnim križem je našla svoj drugi dom, smisel življenja, ki ga je posvetila predvsem varovanju in ohranjanju narave, pragozda v osrčju zanjo najlepšega otoka na svetu, Tasmanije. In njenih najlepših rek Gordon in Franklin, ki so ju namenili vodnim elektrarnam. A izstavljen račun bi bil za mnoge varuhe okolja, med katere spada tudi sama, prevelik. Tisoči hektarjev pragozda bi izginili pod vodo. Da se to ni zgodilo, je morala Anka Makovec iz severnoprimorske vasice veliko prestati. Dogodek, ki jo je zaznamoval za vse življenje in zaradi katerega je postala prepoznavna v veliki Avstraliji, bo tudi osrednji del našega pričevanja o Anki Tasmanki, kot so jo ljubkovalno poimenovali njeni prijatelji in somišljeniki, s katerimi je skupaj premagala vse mogočni elektrarniški lobi. A pojdimo po vrsti, začenši z njenim otroštvom, tam na sončni strani Alp. V Sloveniji sem se šolala za bolničarko, ampak zrasla sem v vasici Deskle, ki je blizu kanala in Nove Gorice, med tem dvemi mesti, in ob Soči. In ob Soči je meni izrasla tista ljubezen do narave in reke in naš gost, ki je tako blizu, kadar si se zjutraj zbudil, si ga že videl, ne, pred sabo. In našo rečico smo se tam naučili plavati in tako naprej. In ker sem bila 10 let stara, sem nekaj stopila na eno stvar in se mi je mozek zastrupil v nogi. In ker ni bilo nobenih zdravnikov okrog, me je en zlati zdravnik po noči operiral. Da je poklical na pomoč, tisti, ki je bil pač svojo ženo tudi je poklical in mi je odprl nogo in mi je ven izrezal eno kost, zato ker se mi je zdelo prehudo, kar hitro nogo odrezati, to je bil osteomelitis. Zato ker je rekel, je punca, dajmo prišparati, če se da. In je odrezal eno kost ven in potem nazaj zašil. In lepo takrat, ker so v vojski še imeli zalogo penicilina, je prinesel in mi je dal. Na Golniku sem se izučila za bolničarko in tam so bili v začetku samo tuberkuloza, potem tuberkuloza se počasi oddaljila in je bilo skoraj več začelo biti od raka na pljučih. In en dan mi nekdo reče, imamo gospoda primarja Peršiča. In me kar zagrabilo me je, zato ker to on je, sem rekla, Peršiča, ta kirurg je meni življenje rešil, ker sem bila 10 let stara, kje je, pa so me peljali gor, sva se toliko objela. In potem sem jaz njega s posebnim veseljem, s posebno spoštovanjem sem ga malček pocrkljala in tako naprej, tako sem mu prinesla kaj od zunaj in pa strašno rad je poslušal poezijo, da sem mu brala kakšno poezijo zvečer, ker sem končala svoje, pa sem prišla, pa sva se tudi malček tako od zunaj posprehajala in sva se pogovarjala. In
so ga malo popravili na golniku in tako naprej. In tako je bilo, da na koncu njegovega v starih letih sem potem jaz njega negovala. Zato, ker on je pa meni življenje rešil, ker sem bila 10 let stara. Ni to neverjetna stvar, ne? Ampak je se zgodilo. In sem mu zmeraj hvaležna. Skozi, ko sem se šolala in to sem imela skozi dopisne prijatelje, kot reče v angleščini pen friend. In sem imela od dr. Neubauerja, ki je delal takrat se je reklo Ceylon, zdaj se reče Šri Lanka, in je tam ustanovil posebne bolnice in tako naprej. In tam je njegov pomočnik, je bil mlad fant, ki se je z mano dopisoval in sem si začela misliti, ko bilo fajn, da bi jaz lahko šla obiskat tale otok. In druga stvar je bilo, da Tibor Sekelj, naš slavni pisatelj in raziskovalec in film producer, filmski producer, in on je takrat ravno raziskoval po Amazonki in tam Mato Grosso in tam po Južni Ameriki. Halo, spet sem si mislila, Jezus Marija, ko bilo fajn Južno Ameriko pogledati in tako naprej. Tibor Sekelj me je naučil esperanto. Z esperantom sem se pa dobivala z ljudmi iz celega sveta, ker smo imeli vsako leto en esperanto festival ali esperanto kongres nekje na svetu in smo zmeraj šli tja in smo se dobili. Tako da tista žilca, kar naprej se je, tako da meni ni bilo do tega, da se bom zdaj pa nekje poročila, ni bilo takrat, sem vedela, da ne bom dobra mama takrat in da moram se nekje ven je pa tole doživeti, potem, ko sem umirjena, potem pa ja. Domovina je torej za Anko. Čakajo jo novi izzivi in delo kot mnoge od 10 tisoč Slovencev, ki so šli s trebuhom za kruhom v Avstralijo, večinoma po moriji druge vojne. Poklic medicinske sestre je omogočil delo na avstralski celini v državi Novi Južni Wales, kjer se je leta 1962 v mestecu Moroja tudi prvič srečala z Aborigini in ugotovila, kako težko in tragično usodo so jim namenili Angleži. In potem sem imela tudi enega prijatelja tle v Avstraliji, ki je delal na Snowy River, ki so delali velike izove za telefanti, ki so prišli po vojni. In sem rekla, kakšno bi bilo, tu sva bila prijatelja, on je bil s pivko doma in sem rekla, kakšna taka možnost, da bi jaz lahko prišla kot bolničarka in da bi par let delala dol, da bi jaz videla tole enkratno deželo in se spoprijatelja z Aborigini, če je mogoče. In sem rekla, samo jaz denarja pa nimam. Tam takrat banka ti ne bo dala posojilo takrat, ne. In je rekel, poslušaj, jaz ti lahko dam posojilo za ladjo, tlele bom poiskal delo za tebe v bolnici, ker govoriš angleško in boš lepo odplačevala, vsak toliko odplačene. In tako smo tudi naredili, v 6 mesecih sem splačala. In sem delala v Novem Južnem Walesu v eni bolnici na deželi. Ostal je spomin na dogodek pred 50 leti, ko ni mogla skupaj z aboriginskim dečkom v gledališče, saj je bilo to staroselcem prepovedano. Takrat se je v Anki nekaj prelomilo. Sklenila je deliti z njimi usodo in pomagati in iskati pri njih prijateljstvo, ki pa ga je bilo težko pridobiti. A njej je uspelo. Med domorodci je spoznala čudovite ljudi, slikarje, pesnike in druge. Meni so se prišli k srcu zaradi njihovega trpljenja. Da je ne obsojam belcev, da so prišli in vzeli. Takrat je bilo tako življenje. Vsi so delali. Angleži, Francozi, Portugalci, Španci. Španci so po celi Južni Ameriki s Portugalci so šli. In se pravi, da jih ne moramo zdaj obsojati nazaj. Ampak meni so se vseeno strašno so se mi
Smilni so mi bili pri srcu, zato ker se mi je zdela ena velika krivica. In sem smislila, če mi tabeli in pa oni se pa skup damo, pa da tole reč skup razrešimo, pa da postanemo prijatelji. Avstralija ima toliko malo ljudi, da se lahko en raj na zemlji tam pokaže. Takrat je bilo šele 16 milijonov, ali nekaj takega, ko sem jaz prišla dol, leta 1962. In ta prvi moj prijatelj od Aboriginov je bil v bolnici en fant, kateri se je klical in meni mi je doktor rekel, ne ste tole stoja temu blok. V Avstraliji rečejo moškemu na deželi blok. Jaz pa nisem te besede prej slišala, ker to je pristna avstralska beseda. In sem mislila, Jezus, koga bom vprašala, ker se mi je zdelo, sem mi je bilo sram njemu reči, da jaz ne razumem. In sem šla temu Aboriginu, ker sem ga merkala, sem rekla, Terry, kaj pomeni blok? Joj se smejal. Je rekel, jaz sem blok, doktor je blok. Mi smo blok, fant je. In potem sem takoj vedela, kaj pomeni, sem takoj naredila. To je bil moj prvi prijatelj. V Sydneyju smo imeli klub pesnikov in pisateljev in pa takih ljudi, da so imeli simpatije do Aboriginov takrat, do prvoselcev. In v tistem klubu je nas prišla obiskati največja bela pesnica Avstralije, Judith Wright McKinney. To je bila najbolj spoštovana in najbolj odprta ženska, da je govorila za pravice Aboriginov. In tako ona je prišla v tisti klub. In tam smo se začeli pogovarjati in je rekla, kako sem vesela, da tudi vi, novi prišleki, New Australians, imate tisto v srcu, da veste, kaj se je tlele zgodilo in da bi radi tole razrešili. To je moja sanje, cela moja življenja, rekla, dajmo se spraviti skupaj. In je povabila ta črno največjo pesnico zraven, ker je ravno takrat pri njej se popravljalo od neke bolezni. In ta je bila Kath Walker iz otoka Stradbroke blizu Brisbana, ki je potem si dala nazaj svoje ime, Udjeru Nunakal, to je od njenega plemena. In Udjeru pomeni drevo, ki pada ljubje dol. In to se pravi, na tisto so oni delali svoje znake in tako naprej. To se pravi pisateljica. Ona iz zemlje je bila pisateljica. Potem so me povabili gor na Stradbroke Island in tam sem se veliko od nje naučila. In obe smo politike v Canberri, posebno Judith, ker ona je bila zelo poznana, in smo pisali pisma in vse to, da je treba tele pesnici dati tisti košček zemlje, kjer je bilo njeno pleme, da bi ona tam lepo v miru živela in učila ljudi. Ker ona je strašno rada imela otroke, da jih je učila. Je rekla, začneti moramo z otroci, ker oni imajo še čisto srce. Potem bomo šli naprej. In tam je bilo spet eno tako prijateljstvo, da smo bili več kot 20 let skupaj prijatelji in delali na političnem in na takem polju, tako da se je stvar pomikala na pozitivo. In potem so me prosili, če lahko se pridružim eni ekspediciji gor na severu, na polotoku Cape York. To je severno od Cairnsa, tudi divjina, zelo neraziskana. In ena ameriška kompanija Earth Watch, ki gre po celem svetu, da se to ujame na film, pa na dokumentar, pa da se zapiše in poslika, da to se ne zgubi, to je zgodovina človeška zgodovina za cel svet. In sem tam šla in tam je bil en starosta, Aborigin, ki sem ga jaz z njim dopisovala. Sem brala eno knjigo, ki je on pa njel bil prijatelj. Mene je zmeraj privlačevalo belo in črno prijateljstvo, ker sem videla, kako lahko napredujejo pod takim vplivom. In on pa njegov bel prijatelj sta raziskovala tam tisto reč že leta in napisala knjigo in sem to knjigo brala in sem rekla, joj, jaz bi to strašno rada videla. In potem sem dobila od njih vabilo, pridi k nam, zato ker naš
Gubala Taldin je bilo njegovo ime, a misionar mu je dal ime Dick Rafsi. No, in Gubala Taldin je imel raka na želodcu in so ga v Cairnsu operirali in mu skoraj vsega odrezali. In je rekel njegovemu belemu prijatelju, ki se je klical Percy Trezajs, rekel, Percy, jaz nočem tlele v beli bolnici na belih rjuhah umreti. Je rekel, jaz sem bil rojen pod drevesom, v hvosti, v bušu in tam tudi hočem umreti. Tale človek, Dick Rafsi, je bil zelo poznan slikar in zelo kulturen človek, ampak je bil eden od tistih, ki so ga z njegovim bratem od njegove matere vzeli in ga dali v inštitut, da so ga pokristjanili, recimo tako, ne. To je bilo takrat v modi, to je bilo takrat, da se to mora narediti. In kar so oni verjeli, to ni bilo nobenega pomena. In zaradi tega je tudi on zelo trpel. In bi rad on njegovo mitologijo v slikah in v knjigi dal, preden umrje. In sta z njegovim prijateljem Percyjem so napisali celo zbirko otroških knjig in pa njihovo raziskovanje tehle krasnih jam, pa teh slikarij, ki so gor prekrasne stvari so tam gor, ker ljudje niso niti pojma imeli, kako so ljudje krasno slikali po teh jamah. In tam sem jaz njega opazovala, ampak so rekli, da je v Brisbaneu so rekli, ne, v Cairnsu hospital so rekli, še en mesec mu damo kaj takšnega, pol bo konc. Je bil samo kost in koža je bilo. In smo šli, in tale prijatelj je imel majčken avion, jaz sem ga takole na roče prijela in smo ga peljali gor v Cape York. In tam je bila taka posebna postaja, tam smo kuhali, tam je bil tuš, tam je bilo stranišče, tam je bilo vse gošča okrog in pa za raziskovanje. In njemu so naredili posebno šotor od armije, da je bilo zares komod, lepo fajn poslo, pa vse to noter. In jaz sem iz Cairnsa sem se pogovorila v bolnici, kako naj jaz tega človeka hranim, da mu ne bo škodilo. In je rekla, tale blender vzemi, da boš dala malo tega, pa malo unga, pa džus, pa to, pa tele ti dam multivitamine in mu daš noter, je rekla, in s temle, da mu ne bo preveč na žolec. In pa tam, ko smo pekli tele, v teh črnih kotlih smo pekli meso, pa to, in to on je strašno rad tisti džus, tistele ven, pa da sem jaz njemu noter dala, pa tako. In iz tega okosnjaka je naenkrat začelo se spreminjati in se je začel popravljati in se je začel smejati. In je rekel, kje so pa moji čopiči? Pa sem pogledala Percyja, hej, ta človek se je obrnil. To je obrat, on prihaja nazaj, on gre tja, on prihaja nazaj. In Percy je takoj šel v Cairns, mu pripravil platna, barve in vse, in tam mu je naštimal, da je lepo slikal tam. In možakar je bil tako vesel, potem je naredil veliko razstavo in je še živel 3 leta pozneje in potem so pa njegovi prijatelji, ki so bili staroste, so ga prosili, če bi z njimi naredil na njihovem otoku tam v Carpentariji, kar reče oni walkabout na koncu življenja, ker morajo obiskati tiste kraje, ki so z njimi povezani z njihovim plemenom. Zdaj, tam jaz nisem smela jeti, to so samo moški, pa plemenski poglavarji in tako naprej. In samo kar smo mu pomagali, smo imeli enega, da je iz čolnov šel naprej ob obali, da mi je pustil malo hrane tako skrite tam noter, da so lahko, oni so lovili, kar so upali, ribe pa to, ampak smo hrano pa malo zelenjave smo jim dali. Ampak je prišel nazaj, je bil spet suh kost in je lepo šel v njih tole medical center, je rekel, moje življenje je končano, jaz sem vesel, sem naredil ta zadnji walkabout, je rekel, jaz zdaj vas lepo pozdravljam in se je ulegel in drugo jutro je bil mrtev v Vojsli. Tako razmišlja Anka o svojih prijateljih, aboriginih, ki jih je spremljala kruta usoda.
Na Tasmaniji so jih skorajda povsem iztrebili, Angleži so jih v 19. stoletju preganjali in tudi streljali. V severnem teritoriju in zahodnji Avstraliji jih živi še kakšnih 300 000, a tudi Aborigini s celine so imeli težke čase. O njih so Anki, ko je živela med njimi, tudi pripovedovali, sama pa je njihove zgodbe zapisala. Belci so v preteklosti materam množično jemali otroke in jih pošiljali v posebne, tako imenovane inštitute, kjer so jih vzgajali po svoje. Takšna je bila tudi usoda 5-letnega Franka Byrna, ki pa je po 60 letih začel iskati svojo mamo in jo, čeprav mrtvo, tudi našel. A vsaj pokopal jo je lahko tam, kjer sta nekoč živela. Franka smo srečali v Alice Springsu. The history, if you like to call it history, I was born in West Australia, in the Kimberleys. And when I turned 5 in the 41, in the Japanese War, 42, they took me away from my mother. I was born 1937, 20th of the 7th, 1937. And when I turned 5-year-old, they took me away from my mother. They took me to an institute called Mullabulla. And we were supposed to be going there for school, but there's no school, no anything. There was many other little kids like me, half-caste kids, all there running around all over the place, going nowhere. No mother, no father, no anything. We just been put out there like a mob of cattle. And then from there they took us, they got 20 of us, girls and boys, took us to another institute, Roman Catholic Mission. It's called Biggle Bay Mission. That's north of Broome, around about near Cabley Beak, you know. It's still in the Kimberley. And I was there till I was 14. And then the priest, they sent me back to my father. He was a white man. He was the manager of a station called Burunduta. And I stayed with him there for a while. And then from there I come to Alice Springs and worked all over here in Queensland and always thinking about my mother. It took me 60 years to find my mother, but she was in an institute in Perth called Greyland. And when I found her, I went there and exhumed her from there and took her back to her homeland, like that's called Fitzroy Crossing. And I put her to rest there, and that's it. To je bila samo ena od mnogih tragičnih zgodb aboriginov, ki pa jih dandanes najedajo druge bolezni, tudi in še zlasti alkoholizem. Anka Makovec je v svojem življenju pomagala mnogim aboriginom, kajti vse, kar je počela, je delala z dušo in telesom. Tako kot je sodelovala v izredno odmevni okoljevarstveni akciji leta 1983, ko so z demonstracijami prisilili elektrarniški lobi, da se je odrekel gradnji velike vodne elektrarne na sotočju rek Gordon in Franklin. Naš voditelj je vse skozi, od začetka pa do zdaj, zelo znan in zelo spoštovan dr. Bob Brown, ki je zdaj že več kot 20 let v federalni vladi za senatorja. In je rekel, Ančka, pridi dol, ti imaš tole dar, da ljudi prepričaš. Je rekel, jaz tebe rabim tle, pridi dol, se bomo zmenili, kaj in kako bomo tole stvar začeli nekaj narediti. In sem prišla v Hobart in smo imeli 14 dni same mitinge, same skupaj mleli, kaj bomo. In rekel, jaz zdaj bom nekoga rabil, da gre na uno strano toka v Stron, tole vasico, kjer bo vse se bo začelo tam.
ker gor je divjina, ampak vse pride na ladjah od tu tja gor, drugače se ne da, tam je vse divjina. In je rekel, jaz hočem nekoga dobiti, da bo imel zadosti svobodnega časa, da bi tam šel in nam odprl Wilderness Society Center, en tak center, da bo komuniciral z ljudmi, kaj in kako, in da smo mi totalno proti nasilju katerekoli vrste. Mi smo peaceful demonstration. Vse na miroljuben način, tako kot Gandhi. All right. Pol me gleda mene in se reka, Bob, tale Stron, tale vasica ribiška, a ima osnovno šolo? Rekel, ja, ima. Jaz sem imela 6,5 let staro hčerko, da bo šla z mano. Sem rekla, napiši me, grem. Samo da je šola za mojega otroka, pa grem. Je rekel, ampak jaz ne vprašam za 14 dni, pa za 2 meseca. Jaz vprašam, as long as it takes. Kolikor bo vzelo časa. Ni nobenega, da to lahko naredimo v enem letu ali pa v enem tednu. As long as it takes, je rekel. In potem sem rekla, v redu, jaz imam penzijo kot mati z otrokom, jaz na tem lahko živim, njo preskrbim in lahko tam komuniciram z ljudmi. In je rekel, tam bo treba odpreti en center in iz tega centra potem govoriti z ljudmi in pa si zasigurati, da mi lahko tam dobimo ljudi iz vseh krajev, da bojo prišli protestirati. In to je majhen kraj. In to je mogel župan teh krajev, bi mogel reči ja ali ne. In da lahko pridejo tja in na tistole posestvo, kamor spada za vas, lahko date vaše štorčke in tako naprej. In potem je rekel, najbolj važna, še bolj važna kot to je pa prevoz. Ker tam noter so 2 firme. Ena je privatna, stara firma, ko je family, družinska firma, ena je pa, ko so tisti, ki imajo veliko denara in so dali eno veliko ladjo, ampak tisti zelenih ne trpijo. Je rekel, ta uni, pa bomo videli, če jih ti lahko pregovoriš. In seveda, jaz sem šla tako hitro si rezervirati tale avtobusek za mene in za mojo pučko, da gremo na zahod. In meni, ko sem prišla na vrhu, da sem videla tole vasico dol, pa tale krasen zaliv in tam na vzorju čez velik zaliv, sem vedela, da so kilometri, 100 kilometrov od krasnega pragozda, ki je samo še tle en kos, v Patagoniji en kos in na južnem delu Nove Zelandije, ampak tlele je največji, najbolj tak, da se lahko sam sebe obdrži. Meni je uspelo, da smo se sprijateljili z temi, da bi nam pomagali, so prišli na mojo stran in potem sem mu dala vedeti, če pridejo, morate fajn organizirati, izbrati ljudi take, ki niso, da so miroljubni ljudje, pa da lepo se izražajo, da se lepo obnašajo ljudem in potem bomo začeli organizirati. Bomo mogli tam gor, tam si ustanoviti bazo v džungli, da bomo od tam tudi tele čolne lahko, da mi damo čez reko, kada pridejo tele ogromne ladje gor s tistimi mašinami, bomo naredili blokado čez reko, okay? In res so prišli ljudje iz vseh koncev in krajev, iz Avstralije gor, celo iz Anglije, profesor Bellamy, ki je biolog in taka osebnost, pisatelj, je rekel, jaz grem dol. Jaz bom tam šel in je res prišel, je šel protestirati, je objel drevo, je rekel, zdaj me pa kar peljte, kar arestirajte me, če je prišel policaj, potegnil ga proč, je rekel, mene boste dali proč, ampak tole bo še zmeren stalo, je rekel. Jaz sem samo eden, 1000 jih bo prišlo na moje mesto in so peljali v zapor. Policija je mogla delati, kar je bilo ukazano. Oni so mogli aretirati, tam so rekli, to je ozemlje, ki pripada firmi od jezov, HEC, Hydroelectric Commission. In mi smo rekli, to pripada nacionalnemu parku.
mi imamo tako ukaz in so rekli, mi razumemo, vi delate vaše delo, ampak ker so bili proč od kamere, so nam veliko krat tole naredili. Notri je bil pa no dams stiker, tale trikotnik, ki je imel no dams, ne nobenih jezov tlele. In smo vedeli, da oni delijo svoje delo in tisti, ki so uživali, da so jih malo porivali in tako, tisto so naredili, ampak večina policije je bila z nami. Po vseh velikih mestih v Avstraliji, in tole posebno v Hobartu, kar naprej, tisoči ljudi na cesti. S plakati, vse sorte in seveda tam dol so poskušali nam zahrtiti pa v teh take ceste, da jih niso niti vedeli, da so tam, pa so mašine dol vozili. Pa so te zeleni dobili tole na nos, pa takoj si pa blokirali. Kar čez cesto. Tako, kot sem pokazala v knjigi, so se usedli na cesto, zdaj pa čez nas, če hočeš. Nobeden bi nas pomečkal enih 10-20 mladih ljudi. Pa je ustavil. Na koncu je bilo toliko protestantov, da niso imeli več prostora po zaporih. In pol so jim dali kazni in tako naprej. In Bob Brown je pač šel naprej in je v Parizu prosil, naj dajo tole na svetovno dediščino, naj registrirajo to zdaj je bil nacionalni park, ampak če pa svetovna dediščina, to pa odreže te velike biznise ven. To pa potem postane za celi svet. In mu je uspelo. Ampak kdo je bil zelo pomemben v tem, so bili pa potomci teh aboriginov tlele. Oni, ki so prišli nam pomagati, protestirati, so zmeraj z mano stali. Tam, ker jaz sem hčerka, oni so tam prespavali. Jaz sem jim dala vse, ker oni so ljudje, ki so bili z mesta. In niso videli, kakšna divjina je tam gor. Potem so se naučili. Ampak jaz sem jim vse razložila in posodila moje stvari in ko naprej dala moje mape in sem rekla, če vi tam greste in je tam ena grozno velika jama, ki se kliče Kutikina Cave. In tam so oni preživeli, ker je bil še ledena doba, so še ledene gore plavale tle pod Tasmanijo. In oni so šli tja po reki gor, pa čez hrib, pa spet so nesli tele čolničke, ki so na gumo, pa so prišli dol in so šli gor v jamo na reki Franklin in so dali zastavo noter. So rekli, to se ne bo nikdar potopilo. In sem povedala, ko je tale možiček v Sloveniji rekel, čez moje mrtvo truplo. In tako so tudi oni naredili. Over my dead body. In so lepo tako tudi naredili. In tisto, zaradi tega, ker je bilo tam taka evidenca, prišel velik profesor iz Canberre, da je naredil izkop tale, ko delajo po svetu za stare kulture. In je kopal dol, je naredil 1 meter in je toliko stvari prinesel ven, da to je bilo potem absolutno ni nobenega vprašanja, da je to svetovna dediščina. In potem je rekel Bob, zdaj, če je to, damo na najvišje sodišče v Avstraliji. Parlament je šel in je dal, dajmo na najvišje sodišče. In tisti, ki je zdaj noter prihajal kot naslednji prime minister Avstralije, Bob Hawke, je rekel, če jaz zmagam, to je bila laboristična saga, tisti se absolutno ustavi jutri, čim jaz zmagam. In tako smo imeli dva asa. Tisto v Franciji, da je bilo World Heritage in potem našega področja in je seveda zmagal, zato kot tisti, ki so volili, so bili zeleni, to je bilo tam milijone ljudi, ki je volilo za njega. In je zmagal. Naslednji dan je rekel, to prvo, kar je govoril kot predsednik Avstralije, je rekel, jaz se je danes ustavil. In to je bilo taka reč. In jaz sem hotela tale dan dobiti za poznejše rodove na sliko in seveda sem šla dol, ker so začeli voziti tele ogromne mašine ven, da bom poslikala. Ker jaz sem rekla, fanti, vi boste to vse mogli ven pripeljati. Ma so rekli, ma kakšen optimist si ti. Jaz sem imela z njimi zelo lepe razmerja z delavci. Ma so rekli, jaz bom tlele pa bom poslikala. In seveda sem šla tam, so se pa oni, ki so bili na drugi strani, tako razburili, ko so slišali, danes je konec. In jaz sem bila tam in
Tom Hayden iz BBC je imel tam kamere in vsega na razpolago. Jaz nisem vedela, da so od zadaj za zidom cela skupina teh protestantov, ki so bili proti nam, za jaz, in so navalili in so me začeli pretepati in porivati. In policija hitro zagrabila, jih vlekla proč, mene pa strani gor, pa drugi pa z druge strani, pa me spet dol na tla pobijajo, pa policija spet jih vleče na drugo stran. Potem sem pa jaz hitro se umaknila k kameri in tako naprej, da niso potem spet navalili. So bile samo 2 policista, tako da jih niso mogli vseh držati nazaj. In tako se je tista reč končala in so rekli, da jaz jih moram tožiti, da so me napadli, brez kakšne provokacije, da to ni moj plan, da je to bilo 1000 ljudi na tem delalo. In sem rekla, ne, jaz jih ne bom nič tožila, to so ljudje, ki so se strašili, da ne bojo imeli dela, in tale premier tasmanski je tudi bil proti nam in so mislili, hej, če je naš premier z nami, hej, mi bomo imeli velik biznis tlele, tole bomo tovarne delali, pa tole tlele. In so nekaj so bili prestrašeni. Resnična stvar je ta, da Tasmanija, kot je velika dežela, ima tika 500 milijona ljudi. Cela ta dežela, 500 milijona ljudi. In koliko, vse ste videli, ste bili okrog, koliko je teh vasic in majhnih 2 mest. In produkcija elektrike so pa začeli tole nekaj na tak način, da bojo denar delali na drugačen način za sebe. Zato, ker so videli, da zdaj pa ljudje dol na zapad prihajajo 140–150 tisoč turistov na leto. In grejo dol na reko, so zdaj 3 ladjice, pa osebne telejahte, da lahko grejo čez noč in tako naprej. In drugega ne naredijo, ko samo fotografirajo. Je en plac, ki lahko grejo na to džunglo, ampak je vse po deskah, ne naredijo nobene škode. In vse, kar je na ladji, se nikdar ne spusti v reko. In ljudje so strašno zadovoljni in je dela, kolikor ga hočeš. Ker so rekli, mi to delamo, da boste imeli delo potem, ne? Delo bojo imeli, ker bojo gradili jaz. Kaj pa res narejen, je pa na knof, pritisni na gumb, pa grejo mašine. No, in zdaj so pa začeli takole propagandirati, da nas bojo bolj dol dali te zelene in so naredili, so rekli, bomo naredili pa več narad tako, da bomo izvažali malo teleelektrike. In so naredili kabel. Potem so začeli pa govoriti, zdaj pa mi uvažamo iz Viktorije noter. Zakaj, da gor na Lake Peda so še turbine, ki stojijo za slučaj, če ni zadosti elektrike. Sem rekla, koga boste tlele neke prali možgane, dajte nam mir. In je tudi so druge reke, ki mi ne bi. Take reke, da niso v pragozdu ali pa kaj takšnega, ali pa potoki, ki imajo velik padec in tako za posebno. Ni nobenih ljudi, to je prazno. Za veliko industrijo se pa nam ne gre. Zaradi tega, ker velika industrija samo škodo dela. Umaže zrak, umaže vodo in tako naprej. Tale otok fino dela z manjšo, pa s kmetijstvom, pa ovčke, pa govedo, pa turizem, ki je zdaj prihajal z celega sveta in fino dela. Thank you very much. In nam ni treba nič skrbeti za ljudi. Imamo tudi gas za toploto in tako naprej, zelo poceni in nam ne manjka ničesar. Ampak nas hočejo pa malo umazati preko, da mi smo proti progresu, proti napredku, da mi hočemo stare reči držati, ne? Takšna je bila Ankina vloga pri ohranitvi več 1000 hektarjev pragozda, v katerem zdaj ljudje lahko občudujejo tudi 1000 let stare evkaliptuse, visoke do 90 metrov. Ljubezen do narave je močno zaznamovala življenje Anke Makovec.
Več kot desetletje je spremljala popotnike in turiste po brezpotjih gozdov in po brzicah tasmanskih rek ter jim razkazovala skrivnosti divjih naravnih parkov. Njen nemirni duh pa jo je venomer silil v nove izzive. Lotila se je slikarstva in z veliko volje, truda in učenja obvladala tudi to umetnost. Tako danes prenaša najlepše podobe otoka na platno in risalni papir. Jaz sem videla, kako je tale Dick Rafsi slikal. Je rekel, jaz sem to, danes večer sem jaz to sanjal. In pol mi je pokazal, pa je, to mi je kar z roke prišlo dol. In jaz sem rekla, tudi jaz lahko mogoče naredila. In pol sem se vpisala v večerno šolo v Sydneyju, ker sem prišla nazaj iz tiste ekspedicije. In sem prvo začela delati z oljem. Risala sem, ker risati sem imela rada, risanje sem imela rada že v osnovni šoli. Ančka, ti pojdi gor, boš ti dol narisala na tablo. In takrat sem vedela, da je nekaj tlele, da se da razviti. In pol, jaz sem tole vzela, sem naredila portrete v olju, prvo sem naredila to malo punčko, ki je bila 1 leto stara. In pa sem mislila, ja, olje je olje, ok, to že zdaj znamo. Zdaj pa drugo, pastel, ok, to je tudi fajn, ne? In naprej, ta najbolj težko je bila pa akvarel in sem rekla, to je zame, ok. Potem, po tistem spet po šolah in sem spoznala enega starosta, ki je izgledal kot en Miklavž in se je klical Burnham. In je bil iz Sydneyja in on je zelo lepo učil po šolah. In je rekel, midva bova skupaj šla v šole. Ti uči umetnost, jaz bom pa učil zgodovino in pa našo kulturo. Okay. In torej, bova skupaj delala, ok? Sem rekla, all right. In potem seveda sem začela delati doma in potem so me vprašali, naj pridem v teleslikarski klub in potem smo delali skupne razstave in tako se je začelo. In zdaj pa jaz imam veselje, doma imam tako lukenco, ki je noter pralnica in vse reči so tam in jaz, kadar se počutim, se usedem tja, pa gre naprej. In tako se je to razvilo in Burnham je prišel k meni domov in tam sva midva lepo skupaj delala in razvijala te teorije, kako bi mi tole skupnost ponesli. In rekel, ti poslušaj, Jančka, zdaj bo tale vsako leto praznuje 26. januarja, praznujejo Australija Day. Takrat, ker so prišli beli v Sydney in proglasili, da je to vzeto za King George III v Anglija. Tole smo mi, so dali zastavo, zapičili noter, zdaj je to vse naše. A Bernie se je bližalo 26 in je prišel k meni tlele v Devonport in je rekel, Ančka, kaj boš delala za 26. Jaz sem rekla, sem že bila dol v mestu, sem govorila z mejerjem od mesta in sem rekla, poslušajte, zmerno date tole angleško zastavo gor. Kaj pa zastava od Aboriginov? A ne bi bilo lepo, če bi jo gor dali in bi rekli, skupaj živimo v tej. In so dali gor. In eni od nasledniki, potomci od tasmanskih aboriginov so pa marširali, protestirali, ne, land rights, kar pomeni, dajte nam našo zemljo. Vi ste ukradli našo zemljo. In sem rekla, to ne bojo nikoli dobili, ker jih je premalo. Je konc. Ampak lahko pa si pridobijo košček za koščkom pa tako naprej in si uredijo eno lepo, kreativno življenje z nami, ker tlele bomo, tale pesnica je rekla, mi bomo zavedno na tem kontinentu skupaj. No in Burnham je rekel, ma kaj ne jaz naredim? In sem rekla, ma kaj mnogo naredi, kaj boš marširal po Sydneyju in tisto staro kolo land rights, ki te noben več ne posluša? Ti si kaj druga? Je rekel, že vem. Grem v Anglijo, nesem eno veliko zastavo našo tje, zapičim hudiča noter v zemljo in jo proglasim za avstralske aborigine. Sem rekla, to je bila imenitna ideja, sem rekla, a lahko jo, je rekel, kar jaz odločim, jaz tudi naredim. Ok, sem rekla, ampak naredi tako, da bo svet videl te. Sem rekla, dej televiziji, Eurovision, angleški televiziji, povej, jaz bom to in to tlele naredil, ker to je demokracija, jaz to lahko naredim. In je naredil
In tam na Cliffs of Dover, tiste bele stene v Doverju, ker vsak jih pozna, ki pride v Anglijo, tam je naredil njegovo proceduro in je naredil poseben proglas, da ga je potem na televiziji prebral ljudem, v piču zastavil in rekel, tole zemljo jemljemo za avstralske aborigine, ampak vam tukaj osebno garantiram, da vam ne bomo vaše vode strup dali, vaših otrok ne bomo jemali in jih v posebne šole dali, tako da bojo pozabili vašo kulturo. Ne, je rekel, tega ne bomo delali. Je rekel, celo jezik, je rekel, vam ne bomo jemali in boste lahko govorili svoj jezik. In tako naprej. In to je vse tako na tak lep, smešen, hecen, humorističen način razvil, da narod, ki je to zgledal njega tam na televiziji, to so se tako smejali in so rekli, to je pa zelo imenitno speljano, ker nima nobene jeze, je vse na tak humorističen način, ampak kaj je pa on s tem hotel reči? On je pripeljal resnico domov. Tako je kapitan Cook nam naredil. Tako, ni on zastrupljal voda, ampak ljudje, ki so pozneje prišli in so naše otroke, tako kot so mene, od mater preč otrgali. Da bi bila slika o Anki Tasmanki popolna, ne smemo pozabiti njene velike ljubezni do potovanj, za katera jo je navdušil njen zelo dober prijatelj Tibor Sekelj. Da je doživela tudi to, sta ji omogočili hčerki, ki sta jo povabili na potovanje okrog sveta. Tako je lahko spoznala tudi svet Inkov in Majev. Mama, imaš izbiro, tudi moje hčerke, a hočeš priti v Ameriko, imamo vsega. Ne, sem rekel, jaz tisto ni moj način življenja. Jaz imam tole način življenja, meni pasa, je tukaj. In ko mi je mene brat povabil, je rekel, sestrica Zlata, je prišel čas, si stara in nimaš tamle svojih ljudi, je rekel, lahko da se počutiš, da bi mogla priti domov na stara leta. In potem sem rekel, da bratec, poslušaj, prvo, se ne počutim še stara, drugo, jaz se počutim tle doma, kamorkoli grem, se tako počutim doma, ker mi je vse znano, vsak me pozdravi, jaz vsega pozdravim in se počutim, jaz tu nekaj, jaz sem od tega del, živi del od tele naravice, od tele deželice. In posebno, ker je moja zveza s temi potomci od staroselcev, domorodcev, se mi zdi, da smo se vklopili in da nekam gremo zdaj vsi skupaj in da bo tam ena lepa bodočnost. In sem rekla, bratec, jaz sem tukaj doma. Velikokrat pride na grič nad Hobartom, kjer je aboriginski muzej, in gleda na goro Mount Roland. Pogled nanjo je zadostoval, da se je že na začetku zaljubila v ta divji otok, čeprav na dnu duše pogreša krm, pod katerim je bila rojena. Naj končam to zgodbo o Anki Tasmanki z besedami, ki jih je povedala voditeljici televizije ABC v Sydneyju Caroline Jones v zelo gledani oddaji Iskanje pomena. Aborigini so se zavedno zapisali v mojo dušo s svojim verovanjem v velikega duha, ki združuje pod svojim dežnikom veliko ljubezni in ne izključuje nikogar. Anka, ta duh je povsod, so mi rekli. Mi smo del tega duha, Jezus je del tega duha in vsi ljudje smo njegov del in zato se velikemu duhu ne smemo izneveriti. In Anka Tasmanka se mu gotovo ni.